Dober dan, en prav lep kolesarski pozdrav. Odpravil sem se na eno kratko kolesarjenje takoj po službi. Med vožnjo vam bom pa na hitro povedal, če je sploh vredno iti tako za eno urco na kolo. Mi smo že globoko v drugi polovici novembra, video bo pa gotovo objavljen že v začetku decembra. To je eden zadnjih lepih dni v novembru, kjer sem videl pri napovedi, da bo potem vsaj 5 dni dežja in vprašanje, kako bo naprej. Ampak danes je še prijetno sončno vreme, približno 12 stopinj Celzija in rahlo vetrovno. Ravno prav, da po službi izkoristim za en hiter skok. Čeprav mi pamet govori, da se ne splača. Pa ne mislim utrujati zdaj s tistim bla bla bla, da se splača iti za eno uro. Seveda se splača, za 15 minut se splača iti. Iz vidika telesnega in psihičnega počutja je vsaka vadba še kako dobrodošla. Dosti večji problem je pa iz tega logističnega vidika. A ti sploh po službi uspeš stisniti eno uro prej, ko zaide sonce? Da priješ dovolj hitro domov, da prepraviš kolo, da se oblečeš v kolesarsko opremo in da imaš še kaj od tega kratkega popoldneva. Seveda, pol pa s tem kratkim popoldnevom zraven sovpade še to, da moraš nase obleči več opreme, ker je bolj hladno in ni dovolj samo tista kratka poletna oprava. Če mi rata iti takoj ob 3 domov, sem čez 3 minute doma in čez 6 minut na specialki. Zdaj jeseni, ko je treba obleči malo več opreme in glede na to, da sem popolnoma vse podredil temu, da grem danes kolesariti, sem se spravil ven skozi vrata s kolesom ob 15-11 uri. K sreči ni tazga mraza, tako da je dovolj, da sem oblekel samo en kos opreme več. Če bi pa to bilo po zimi, bi pa verjetno se oblačil še dodatne 2-3 minute. In tako, ko sem rekel, če hočeš vse podrediti temu, da greš čim prej na kolo, pomeni takoj ob 3 iti iz službe in imeti kolo že na pol prepravljeno. Zjutraj lahko že prepraviš bidon, ključ v torbico, frutabelco. Seveda pa ne moreš v pisarni sedeti s kolesarsko čelado na glavi. Pač vsega ne moreš pripraviti naprej. Kar se da, pripravi. In še to pod pogojem, da imaš od službe do doma 1 kilometer. Če ne, pozabi. Razen da greš 1 uro prej domov, oziroma da imaš dobre luči in da se voziš po temi. In ko vse to izpelješ, kar sem zdaj naštel, moraš pa računati še s tem, da boš vsaj na začetku v mestu imel avtomobilsko gnečo, ker pač takrat se ljudje vračajo iz službe domov in po mestu ne moreš delati 30 povprečja. Čas, ki ga lahko prebiješ na kolesu, je poleg tega, kdaj kreneš od doma, odvisen tudi od tega, kdaj zaide sonce. V Novi Gorici danes ob 16:27 uri. To pomeni, da imam 1 uro in 15 minut časa za vožnjo. Pri nekem normalnem povprečju je to lahko okrog 30 km. Ampak ob 16:27 zaide v Novi Gorici, na današnji dan v Ljubljani zahaja ob 16:24, v Murski Soboti pa ob 16:20. Mi smo tukaj najbolj na zahodu in pri nas sonce najkasneje zaide, glede na Slovenijo. Čas sončnega zahoda jaz ponovadi ugotovim tako, da kar na Google napišem Sunset Nova Gorica in Google čisto na vrhu sam napiše, ob kateri uri bo sonce dejansko zašlo. Iz tega lahko enostavno zračunam, da bom danes imel časa 1 uro in 15 minut, preden zaide sonce. Kaj narediš v 1 uri in 15 minut? Tako na pamet bi rekel, dobrih 30 km. Odvisno predvsem od tega, če je cesta suha in kakšno progo izbereš. Fajn je, če malo poznaš te razdalje med sosednjimi kraji, tako da ne zgubljaš časa še z načrtovanjem proge in da bi si celo dopoldne razbil glavo, kam bom šel za tisto uro. Jaz na pamet vem praktično vse razdalje tle okrog nas in se lahko vštejem maksimalno za 2-3 minute.
In zdaj se bo zgodilo, da me bo vprašala kakšna punca, zato ker veste, mene samo punce sprašujejo. Ok, če se splača iti za 1 uro na kolo, kaj pa za pol ure? Dobro vprašanje. Jaz ne bi šel. Enostavno, to hitenje po službi takoj domov, noro hitro preoblačenje, zato da bom potem pol ure kolesaril 15 km. Ne. Rajši počakam na temo, pa tudi če bo dež, in naredim lepo 1 urco in pol sprehoda, 6 km po Novi Gorici in se lih tako malo nadiham in naredim nekaj zase. Iz vsega tega mislim tudi, da je popolnoma jasno, zakaj je Zwift tako popularen, zakaj so ljudje na trenažerih, še posebej po zimi in v slabem vremenu, ker enostavno večini ne znese, da bi naredili eno tako kratko seanso, kakor jo lahko naredim jaz. Je pa moje počutje zaenkrat super, čutim bistveno manj utrujenosti, kakor prejšnje dni. Vsak dan se mi zdi, da je boljše. Včeraj in danes sem celo imel občutek, da sem zavohal 2 močnejša vonja. Eden je bila jutranja kava, drugi pa von razkužila za roke. Tako da se bo počasi vse vrnilo v ustaljene tire. Danes sem prebral tudi, da ta moja kombinacija, da si najprej cepljen in potem še preboliš, sploh ni tako slaba. Baje, da se pri tej varianti tvori 10-krat več protiteles, kakor če bi bil normalno cepljen s 3 odmerki. Tako da sem zaradi tega malo boljše volje. Evo, Gradiška na 16. kilometru poti. Tukaj bom v krožišču obrnil in šel kar po isti poti nazaj. Tako da si obetam 32-33 km. Ura je 16:48 in lepe, dobre pol ure časa, da pridem nazaj domov. Super! Prvi del poti sem šel z vetrom v hrbet, zaradi tega, da bom lahko čim več posnel in da bo v mojem zvoku čim manj šumenja vetra. Poleg vetra v hrbet pa sem imel vso pot tudi sonce v obraz, tako da nisem na posnetkih popolnoma črn. Je pa zanimivo opazovati, kako je iz kilometra v kilometer daljša senca. In ob sončnem zahodu vse vemo, tangens pi polovic, neskončna. Ja, malo piha za nazaj, ma ni take panike. Ni tako hudo, kot sem mislil, da bo. In tudi zaradi tega nisem dosti počasnejši. Tako da, če povzamem, ja, seveda se splača iti za 15 minut na kolo, ampak meni za manj kot 1 uro se mi enostavno ne da iti. Še 3 km do doma in 9 minut do sončnega zahoda. Glede na to, da sem zgodan, lahko še en pikič podaljšam. 1 ura hitro mine, ampak je pa po svoje super, ker ni treba prerazporejati moči in lahko daš vse od sebe. Paziti moraš samo, da se ne bi v tej svoji vnemi kje zaletel oziroma padel. Tukaj iz Nove Gorice vas lepo pozdravljam. Link od Strave bo od spodaj v opisu videa. Če lahko, dajte tudi vi izkoristiti kakšno urco na kolesu. Hvala za pozornost in se vidimo prihodnjič.